regijski festival Zate znanje aktivirate, ki je med 25. in 27. septembrom potekal v prostorih Novomeškega razvojno-izobraževalnega centra, spodbuja vseživljenjsko učenje in zagotavlja podporo brezposelnim pri učinkovitejšem iskanju zaposlitve. Na letošnjem že 8. dogodku je sodelovalo več kot 36 ustanov in posameznikov, ki se na regionalni in nacionalni ravni ukvarjajo z izobraževanjem, zaposlovanjem in razvojem regije. Smo gotovili pri analizi prejšnjih, da smo pravzaprav ravnali tako, kot smo zastavili cilj na začetku. Torej sledimo lokalnemu razvojnemu programu, sledimo resoluciji o izobraževanju odraslih, torej usmerjamo se v potrebe posameznikov v neki lokalni skupnosti oziroma v regiji in tako tudi vse delavnice, vse aktivnosti, vsa leta potekajo v tej smeri, da res naredimo analizo na letni ravni, torej kje smo, kakšne so potrebe in potem se tudi z našimi, rekla, izvajalci, z sodelujočimi partnerji dogovorimo, kaj tisto, kar bomo letos ponudili. Zelo smo veseli, kajti ne želimo, da bi se vsebina ali pa osebe, bom rekla, ves čas eno niste izpostavljali, ampak da ponudimo to raznolikost. RIC Novo mesto pripravlja tridnevni festival s tamkajšnjo območno službo Zavoda za zaposlovanje. Pri čemer so partneri še Zavod za izobraževanje in kulturo Črnomelj, Center za izobraževanje in kulturo Trebnje ter Ljudska univerza Kočevje. Vseh teh krajih ga tudi izvajajo. Brezposelnost upada, to vemo, tako da smo tudi na tem področju se zelo natančno pogovorili, kaj je tisto, kar tisti, ki so trenutno še v tej situaciji, potrebujejo za uspešen nastop na trg dela. Na drugi strani pa ugotavljamo, da tudi zaposleni potrebujemo dodatna znanja, da sledimo ciljem tako lokalne skupnosti, kot vemo, da smo tudi v Evropski uniji aktivni in so letošnje delavnice tudi tako zasnovane. Ta dogodek je pomemben z enega vidika, ki se meni zdi res izjemno pomemben, in sicer v zadnjih recimo 4 letih se je intenziteta zaposlovanja na območju območne službe Novo mesto izjemno povečala. In zato je struktura naših brezposelnih iskalcev zaposlitve se tudi spremenila. To pomeni, da osebe, ki potrebujejo pri vstopu na trg dela, določene spodbude, določene momente, ki jim pomagajo pri tem, da so bolj konkurenčni na trgu dela, te zadeve dobijo z različnimi udeležbami, aktivnostmi na delavnicah, ki jim nudijo določen suport in določen večji delež znanj, veščin, da lažje vstopajo na trg dela. Festival Zate je tokrat obsegal 30 delavnic. To so praktične delavnice, interaktivne delavnice, ne gre le za predstavitve, ampak za to, da aktiviramo posameznike v skupini k sodelovanju. Razvijamo predvsem jezikovne kompetence, digitalne kompetence, nekaj poudarke je tudi na prostovoljnem delu. Velik poudarek tako Herženjakova vselej dajejo tudi mreženju, povezovanju z delodajalci, saj skupaj lahko lažje nudijo podporo tako brezposelnim kot zaposlenim pri njihovih odločitvah. V sklopu festivala so se na stojnicah znanja svojo izobraževalno, zaposlitveno oziroma svetovalno ponudbo predstavili različni deležniki. Na tem festivalu sodelavcem, v bistvu vsem zainteresiranim obiskovalcem, nudiva informacije z področja zaposlovanja in pa z področja aktivne politike zaposlovanja, torej o ukrepih, ki se izvajajo, kateri ukrepi so aktivni, aktualni in pa seveda na kakšen način na kratko tudi poiskati zaposlitev. V ta namen smo tudi organizirali delavnico Trg dela. Stojnica znanja je pritegnila tudi izobraževalne ustanove. Danes se tukaj predstavljamo, da bi privabili študente na študij strojništva. Tudi naša fakulteta je bila ustanovljena zaradi tega, ker vidimo velik potencial zaradi potreb v regiji, se pravi potreb v gospodarstvu. In mislim, da je to danes pravo mesto, da se tukaj predstavimo. Zdi se nam tudi zelo dobra priložnost, ker se trudimo ustvariti povezano z gospodarstvom. Veliko naših predavateljev prihaja iz gospodarstva. Študente skušamo vključiti v prakse podjetij. Vsako leto se odzovem po vabilu, tukaj smo, da predstavimo naše dejavnosti in aktivnosti, fakultete širši in ožji lokalni skupnosti. Na fakulteti izvajamo pač študijski program management kakovosti na 3 študijskih stopnjah, visokošolski strokovni, magistrski ter doktorski.
O študiju na Grmski visoki šoli pa je izkušnje zainteresiranim lahko neposredno podala Valerija Natja Umek. V bistvu to sem je predvsem zato, ker je blizu, zato, ker je veliko drugih šol in zato, ker je veliko potencialnih bodočih študentov in učencev, tako rekoč. Imamo pa tudi možnost poje dodatnega izobrazovanja za Monero, kateri je pa za odrasle, kateri so že zaposleni. Sem pa prišla predvsem Grm predstavljati visoko šolo, zato, ker ima večina naših študentov je že zaposlenih ali pa so špekšo študente delajo. Regijski izobraževalno zaposlitveni dogodek ima temelje v eni izmed pomembnih dejavnosti RICA, dejavnosti svetovalnega središča Novo mesto, v katerem si nenehno prizadevajo za širitev in utrjevanje mreže strateških in strokovnih partnerjev, ki se ukvarjajo z izobraževanjem in zaposlovanjem odraslih. Festival Zate se tako odvija v sklopu dni svetovalnih središč. V svetovalnih kotičkih so tako obiskovalcem festivala ponudili odgovore na vprašanja o poklicni in izobraževalni poti. Dejavnost svetovanja in informiranja v svetovalnem središču Novo mesto je praktično namenjeno za vse. Tako za zaposlene, kot tudi za brezposelne, za tiste, ki se prvič srečujejo na svoji zaposlitveni ali poklicni poti, za dijake, študente, svetujemo tudi starejšim, skratka vsem brezposelnim, vsem, ki se nekako želijo izpopolniti oziroma izpopolniti kompetence za večjo konkurenčnost na trgu dela. Svetovanje pa ne obsega le pogovora v smislu možnosti, ki se ponujejo brezposelnim in zaposlenim. Zadnje čase veliko pišemo spremnih pisem, veliko življenjepisov, v bistvu pišemo in pa nekako usmerjamo svetovance pri osebnih izobraževalnih načrtih, potem nudimo različne oblike učne pomoči, svetujemo različnih izobraževalnih programih, tako formalnih kot tudi neformalnih. Na festivalu so predstavili tudi Univerzo za starejše. Na delavnici so z brezposelnimi nad 55 let delili izkušnje z vseživljenjskim učenjem, vse z namenom, da jih spodbudimo k iskanju rešitev za njihov status, ki ga imajo, da ni vse tako črno, kot se slika, da je v nas se skriva veliko energije, ki nam ob primerni spodbudi lahko najde rešitev iz stiske, v kateri se nahajamo. Ne glede na to, v kakšnem položaju je človek, ali je mlad ali star, najslabše je, podarja Umek, da se preda brez upu. Iskati je treba, razmišljati, pogovarjati se z ljudmi, ki imajo izkušnje, obračati se na ljudi, ki smo jih spoznali skozi naše življenje in menimo, da nam bi lahko pomagali pri izhodu iz težav, v katerih smo. Še bolj zaskrbljujoče je, če ne najdejo izhoda mlajše generacije brezposelnih. Današnji način življenja jih po mojem mnenju tudi pripravlja do tega, ker je tempo in komolčarstvo tako visoko, na visoki ravni, da je res težko, če nimaš izkušenj. Problem je pa tudi tak, ker ljudje končajo šolo in ne morejo dobiti zaposlitve, ker nimajo izkušenj. To je paradoks, ki ga bi bilo treba s nekim konsenzom v družbi odpraviti in omogočiti ljudem, da pridobijo ustrezne izkušnje in znanja. Ne da nam in to, kar je posebej še boleče, da nam mladi odhajajo v tujino. Volja je tista, ki nam je dostikrat primankuje, meni Umek. Obiskovalci festivala so jo vsekakor pokazali, naredili so korak naprej na poti iskanja rešitev. O pozitivnih izkušnjah poročajo tudi tisti, ki so poiskali pomoč v njihovem svetovalnem središču, poudarjajo na RICU. Svetovanci tudi pridejo nazaj k nam, nam povedo, da jim je to svetovanje oziroma usmeritve na različnih oblikah veliko pomagalo oziroma, da so se izpopolnili, izboljšali svoje zaposlitvene poti oziroma so jih poiskali neko možnost, ki jim je odprla različne poklicne priložnosti. Od januara do septembra 2019 je v našem svetovalnem središču Novo mesto oglasilo preko 380 udeležencev. Kim svetujejo štiri zaposlene, dodaja. Udeležba na festivalu Znanje aktivirate je bila sicer brezplačna, saj sta projekt sofinancirala Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport ter Evropski socialni sklad.